Predstavil vam bom vozilo Porsche Carrera 4S, letnik izdelave 2005, z 78 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonci, vsi v odličnem stanju, brez korozije in brez poškodb. Na motorju nikjer nič ne pušča, vse odlično tesni. Zadaj levo, roke, končniki, vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roke, končniki, ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Na desni strani, zadaj, obe manšeti, v zelo dobrem stanju. Prav tako na levi strani, obe manšeti, odlično ohranjeni. Zaščita podvozja, pod celotnim vozilom. Vse odlično ohranjeno, brez poškodb. Spredaj, levo, roke, končniki, manšete, ter vzmetenje. Vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roke, končniki, manšete, ter vzmetenje. Vse odlično ohranjeno. Spredaj odbijač, v zelo dobrem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez prask in brez poškodb, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Prag vozila, na levi strani odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Zadnji odbijač, prav tako odlično ohranjen, brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, na sredinskem pokrovčku malce odstopa barva, ostalo je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2021, 7 mm profila.